navdušena, pač nad razliko prej, kaj sem počela pa zdaj. Najbolj se mi pozna pri hrani, ker sem dobila domačo nalogo, da moram pisati, kaj jem. Sem se sama nad sabo zgrozila, ugotovila, pač, kje so moji kiksi. S Hano so tudi ugotovile, da so moji obroki preveliki, tako da sem jih skrčila, zmanjšala sem krožnike, obroke, trudam se jesti manj sladkari, pa se tudi boljš počutam, tako da zaenkrat grejo kile počas dol, tako da ja, je kar fajn. Ja, v bistvu mi gre kar dobro, no. Vsak večer delam doma stretching vaje, preden grem spat in se ful boljš počutam. Drugač s Hano imava dvakrat na teden trening, kjer tudi delava predvsem stretching zaradi moje drže. Pa v bistvu ene štirikrat na teden poskušam iti teč, ali v fitness ali pa v naravo. Jaz sem čisto navdušena. Če bi vse moje stranke tako dobro ubogali, kot one dve, bi bila presrečna. Urška je že zelo lepo shujšala, spremenila je prehrano, redno se giba. Andreja me včasih napol zbudi sred noči, ko mi pošilja MMS-e, da se še vedno razteguje. Tako da ja, imamo se zelo luštani, hkrati efektivno. Ja, z vajami je pa tako. Imajo eno osnovno rdečo nit, ki se iz tedna v teden stopnjuje. Predvsem bi jim pa svetovala, da če se jim zgodi, da pridejo do točke, ko jim vaje postanejo pretežke, da mogoče smotrno, da še enkrat ponovijo prejšnji teden in potem nadaljujejo. Nikakor pa ne delajo česa, kar jim je pretežko. No. Tako da ne poslušajo svoje telo, ne glede na to, da se treningi stopnjujejo.